tako srečo. In tudi človek vsak dan je ko vrhunski restauraciji. Jaz pa življenje res ni fair. Samo malo. Samo to ni pri Pliberškovi. Pa pri Milošu tudi ni. Pa to je... Pri nas. Hvala. Hvala ti. Vem, da mogoče nisem vedno verjel v tebe. Vem, da nisem bil vedno prijazen do tebe. Ampak zdaj verjamem. Hvala. Hvala, da si končno dal na vdeh za kuhanje. Hvala ti. Hvala, da si uslišal moje prošnje. Hvala, Suzi, res. Še enkrat si prav rešila najin kosil. Ne vem, kaj bi naredila, če te ne bi bilo doma, zdaj, ko mi je pečica se pokvarila. Andrej, kaj pa je? Se ti je Marija prikazala? Ja, skoraj. Prosim te, naj naj jo povabi na kosilo. Samo danes. Nikoli te več ne bom prosil za nič. Andrej, a bi... Ja, ti, ja. A bi lahko vrata zaprl za mano, ko imam polne roke? To ni bilo cool. Resno?